Živa, jaz sem Aleksandar, prihajam iz Ljubljane in sem po poklicu magister farmacije in delam v industriji. Živa, jaz sem Izidor, tudi iz Ljubljane, tudi farmacevt, delam pa na fakulteti za farmacijo. Mi da hodiva na vadbo že 3 leta. Ja, dobra 3 leta. Hodiva na puls. To zato, da se zmatrava. Ja, hodiva pa skupaj zato, da najdeva čas tudi za druženje po treningu. In pivo. Vadbe so super, meni so zelo naporne, ampak na koncu je vedno ena nagradica. Trenerja, trenerska ekipa, ne, kaj ne rečem. Pozdravljam Uroša, obožujem njegove treninge. Tukaj jaz lahko dopolnim, Uroš je res dober, po njegovi treningi so pravi izziv. Tako da, ja, kar se pa trenerjev tiče, je pa jaz izpostavil glavno prednost to, da če kakšne vaje ne moreš izvesti, hitro najdejo prilagoditev za, ne vem, če imaš poškodovano koleno, lahko delaš malo drugač spremenjeno vajo in še vsem potem se do konca zmatraš. Pa ful znaš spodbuja. To je res top. Jaz hodim, zakaj sem se odločil za te vadbe, prvo zaradi tega, da bi lahko bolj upravljal vsakodnevne aktivnosti in se več časa pač zdržal na nogah in se igral z otroci. Ja, zelo podobno, tudi z moje strani, ne 2 otroka, 2 fanta je naporno in lažje zdržiš vsakodnevne napore, plus ukvarjanje z drugimi športi, ki jih upravljam zraven, je nekako postane bolj enostavno, večjo vzdržljivost in sploh dobro počutje, pa druženje z njim. To je najbolj pomemben, ja. Jaz bi vadbo priporočil vsem, ki želijo ostati v svojem življenju in popoldanskem času aktivni, ki si želijo imeti več energije tudi za vse aktivnosti, ki si jih pač umislijo. V bistvu je lahko dopolnim tako, da vsak, če nekaj razmišlja, da bi neko stvar izboljšal, bojo v legionarju najdel rešitev za izboljšavo določenih stvari, to je skupina mišic, karkoli, v končni fazi pa pač dobro počutje, v redu okolje za predvsem fizično kondicijo okrepiti. Kaj rečo? Da je tudi mi na eno vadbo zaključila, pa nama. Ne, to, že vem, jaz povedal. Ne, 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 to ta intervju, ne, ja. Koliko vadbo zaključila. Ja. Že snemaš. Tudi ta intervju zaključila tako, kot vsako vadbo z primerno hidracijo, ker je to zelo pomemben. Lahko si preboljš tudi brezalkoholno, mi dva prisegava na to avstrijsko, tako da na zdravje. Čin. Živim.